Samo da ne boš lomil, vej. Ne bom, se pazim. Tat, agrarni lakotnik, bo spustil naše črešno. Ne viš, da so nas v pliskam. Počasi, Roza, počasi. Ta črešna je naša. Kaj ne vidiš, kje so meniki? Še zelene črešne kradate. Je pa še dol, šmerkavec. Ne, črešne so naše, agrarne. Tak, vaša, glej, kje je menik. Kaj menik? Roza, Roza, glej, pa gre, vidiš? Tu je, lev. Ne boš ti mene švindlala. Malak, saj tat ne bodi, če si že lakotnik in bolševik. Pa tudi, če bi vam htel dati črešno, je ne smem. Država mi jo je zaupala v skrb. Bravo, ata! Črešna je vseeno naša, te antikrist. Vama z žubnikom ni bilo zadosti, da sta nas, boge delovne ljudi, namakala v opijo za ljudstvo. Zdaj bi rada žarla še naše črešne. O, ti hudič, vsega si se polakomno. Človek je naše največje bogatstvo. In ta človek mora znati reči ne. In jaz pravim tebi in tvojemu župniku, njet! Jezus, ata se spet krega. Pusti ga, se bomo naprej pogovarjala. Kdo ga bo zdaj miril, ko je mama v mesto? Se ga cela vas posluša. Zakaj bi ga pol še midva? Lederi se, antikrist! Prej si pa služil Hitlera! Ti prokleta coprnica Farovška! Jaz sem se boril na strani Stalina pa našega Titeja. Ti pa spiš na strani svojega župnika. Tak je to! Saj vemo, koliko splavov je splavala dol po pesnici. Ja? Kaj pa takrat, ko si bil ti na fronti in so okoli tvoje mimike letali nemški soldati, ko čebele okoli panja? Kaj si rekla? In ko je vanč to več pri vas, ko doma? Kaj pa to, ha? Ja, naj le vsi čujejo. Tak je to. Kaj boš ti meni in gospodo očito? Pred svojim pragom pometaj. Kaj, ata? Služi, Tinček. A je to res, da so med vojsko hodili vojaki okoli naše hiše? So, ata. Pa je bila naša mama prijazna z njimi? Ja. Jim je kaj dala? Ja. Kaj? Vodo. A vodo? Nič drugega. Je rekla, da bi jim dala vse, kar da tebi. O, borka Madonna. Je rekla, mogoče pa kje naš ata na nemškem prosi kako žensko za vodo. Pa so tisti vojaki šli kdaj tudi noter v hišo? So. Kaj, so tudi spali pri nas? Ja. Eden? Dva? Deset? Sto. Sto, pri naši mami, po noči. Tega pa ne vem. Ampak so, seveda so. Pa kaj pa stric vanč tudi? Ja, je rekel, da si ga ti prosil. Na pice grem. Ne bote me več videli. Kje sta pa ata pa Tinček? Vem. V mesto je pa tudi vse zmeraj bolj drago. Repincljevo seme, šarlotka, pa cukri za Tinčeka. Na. A pa je? Faroška Roza prišla zaradi črešnje. Htela je prizadeti ateja. In mu je rekla, da so med vojsko hodili k nam spat nemški vojaki. Pa ja ni verjel. Se ni. Pol pa je vprašal mene. In? Mama, jaz sem te hotel samo pohvaliti, kak si dobra. Sem mislil, da te bo imel ata še rajši. In kaj si mu rekel? Da so hodili nemški vojaki po hiši, pa da si jim dala vse, kar bi dala ateju. Bedak, prikliki butel! Kaj si zmislil? Najrajši biti na tepla. Pol lepo v gostilno in povejati jo, da si vse zmislil. Aj, Joža, greš v gostilno? Mam že, zakaj? Ato, pol grema domov. Šti me. Joža, sem prinesel veselo novico. Volga bo dobila delo v zadrugi. Mi na Kloju smo izrihtali. Čuj, grema povedat mimi. Staj, daj mi mir! Ti kar sam idi. Tako si šel med vojsko. Lahko spet spiš pri njej, je prostor. Jaz grem pod vlak.
Kaj si ti čisto nori, Olja? Jaz vse vem. I kaj veš, no? Jaz sem mu rekel, da si spal med vojsko pri naši mami. Kak spal? Kdo spal? Pa jaz med vojsko spoh nisem spal, porka Madona, šmrkavec! Joža! Samo svoje stvari vzamem, pa grem. Joža! Joža! Sa ne moraš verjeti takih reči! Nič, jaz se bom obesil. Povej, a je bilo vse tisto res ali ne? Kaj, če je bilo res? To, da so bili vsaki dan nemški vojaki pri naši hiši, da so spali tu. Pa kdo ti je to pravilo? Ata, jaz sem si vse zmislila, vse! Samo da bi mamo povzdignil! Joža! Pusti me. Pa kako moraš verjeti kaj takega? Joža, se, važno je samo kaj... Mi dva mislima, vsi drugi niso važni, a Joža? Mimika, jaz sem se tak prestrašil. O, ti norček ti. Ata, ti lahko povem še eno pesmico? Tiho bodi. Samo, če ni politična. Zaston je bila vsa galama, naša mama je zmerom spala sama. Šmrkavec.